Občutki po čudovitem sredinem večeru so se umirili, vtisi po odlični tekmi, pa pri vseh, še posebej pri nogometaših, ki so bili neposredno udeleženi na igrišču, pa bodo ostali zavedno. Mislim, da sreda je bilo ena zelo dobra tekma. Mislim, da vsi so videli, kak smo igrali. Ne? Atmosfera je bila odlična, igrali smo kot ekipa in moramo biti zelo veseli, kak smo igrali. Gremo naprej. Dejstvo, da je bil slovenski prvak proti bogatemu ruskemu vsaj enakovreden, torej potrditev spoznanja, da je lahko Maribor v Ligi prvakov konkurenčen. Posebna stvar, ki je prva tekma Champions, to je najpomembnejše, ne, kak začneš. Moramo biti zadovoljni s točko, ker smo odigrali zelo dobro tekmo. Če vidiš samo statistika, smo imeli 27 šuti na golu, tako da to pokaže vse, kak smo igrali. Začeli smo tekmo zelo hrabro na začetek, potem pa je bilo, kak je bilo, ampak je manjkal samo drugi gol, ne, da zmagaš tekmo, ampak moramo biti zelo zadovoljni, ker smo igrali zelo dobro tekmo. Za Valona Ahmedija je zadnjega pol leta kot vratolomna vožnja z vlakcem smrti od Maribora B preko odličnih priprav do prve enajsterice ter debija za reprezentanco in premiernega nastopa v Ligi prvakov. Kariera je zavila strmo navzgor. Ja, moram reči, da to momentalno za meni je magic moment, ne, ker to je bilo eno sanje za meni, da igraš Champions, smo debitirali za Champions, potem isto reprezentanco. In ja, zelo sem veselil za upanje tudi trenera, ker moram njim isto tudi direktoru, ker so me počakali, ne, ker sem imel dolge poškodbe in nije bilo lahko za meni, ampak sem se vrnil in delal sem hrabro in ja, zahvalim vsema za zaupanje in zelo sem vesel. Sanska sezona se nadaljuje že to nedeljo, pozno popovdne na Severnoprimorskem. Liga prvakov in Sevilja, naslednji obračun je potisnen na stran. Fokus je v domače prvenstvo in v tekmo z vedno neugodno Gorico. Mi gremo tekmo na tekmo, zdaj moramo razmišljati za Gorico, ker ne moraš narediti razliko med državno prvenstvo pa Champions, ne? Ker to te pike, šta dobiš na prvenstvo, ti prinese na kvalifikacijo za Champions. In če ne zmagaš, nisi prvi na lestvici, tako da gremo na tekmo, gremo na Gorico in gremo na zmago. Gorica Maribor, to nedeljo, 18:00. Najboljši na planu.